me veseli, da prvič, da sem bil povabljen na ta dogodek. Verjamem, da so taki dogodki nujno potrebni. Same razprave, same spodbude in pobude za razvoj slovenske elektroenergetike pozdravljam in menim, da je v Sloveniji dovolj energetikov, da bomo zastavljene cilje, pred katerimi se nahajamo, tudi izpolnili. Torej inovacije na vseh področjih še naprej? Verjamem, da so inovacije potrebne tako v tradicionalni energetiki, kot tudi v novih alternativnih virih in verjamem, da so te projekti med sabo komplementarni in nudijo osnovo za boljši jutri.